Selekcijo Spinsa pod vodstvom Ermina Rakoviča je po remiju sredi tedna proti moštvu Slaven Belupo čakala zahtevna preizkušnja proti Olimpiji. Slovenski prvoligaš je v polnem teku priprav, zato je bilo pričakovati, da bo obramba Spinsa pod hudim pritiskom. Že v uvodnih minutah so bili zmaji boljši, v deveti je prvo pravo priložnost v mrežo rdečih pospravil Šporar, povratnik po poškodbi, ki ga je od zelenic držala več mesecev. Zeleno-beli so nadaljevali svojo prevlado, prva akcija Spinsa je prišla na vrsto v 19. minuti, strel z razdalje Geriča, še liga je bil pripravljen. Zaradi vročine se je sodnik odločil, da po polovici prvega dela srečanje prekine in omogoči igralcem osvežitev. Po krajšem premoru so prvo pravo akcijo sicer ponovno imeli igralci Olimpije. Pri zaključnem strelu je bil Valenčič, žoga je končala za hrbtom nemočnega Finka. Po povišanju vodstva pa so se tudi Spinsovci prebudili. Zeljković prvič z prostega strela sicer ni bil nevaren, pisala se je 32. minuta tekme. 7 minut kasneje je vezist ponovno izvajal prekinitev, tokrat je bil bolj natančen, a se še liga ni pustil presenetiti. V 42. minuti najlepša akcija na tekmi. Rujović se je odločil za preigravanje, na mestu je pustil obrambo zelenih, nato pa žogo poslal v daljši kot tokrat povsem nemočnega še lige. Zadetek, ki si ga je vredno ogledati še v počasnem posnetku. V drugem polčasu nekaj menjav, na vsaki strani pri Spinsu je v igro vstopil tudi vratar Milić, ki je imel polne roke dela. Prvič se je izkazal v 7. minuti, najprej ga je zaposlil Vukčević, nato pa še Omladič. Izid je ostal nespremenjen. V 13. minuti je prišlo do povišanja vodstva. Zmaji so uprizorili uigrano akcijo s hitro izmenjavo. Žog Džermanović nato z bližine ni imel večjih težav in izid je bil 3-1. Ekipa Spinsa je spet nekoliko padla nad vodo, jih je držal Milić. Čuvaj mreže je bil v odlični formi. V zaključku tekme je v 30 sekundah posredoval kar dvakrat in rešil rdečo barko pred višjim porazom. Trener Ermin Rakovič, danes težka tekma, verjetno za tak čas tudi najtežji možen nasprotnik, bi lahko rekli Olimpija. Pa res je, Olimpija je ena kvalitetna ekipa. Vice, da so fanti, da on so večjo željo pokazali, kot naši. Ampak mi smo v fazi priprav, naslednji teden se pripravljamo na turnir, tako da fanti so dokaj dober, bilo je odigralo, ampak bilo je tudi težko vreme, 12. popovdne, tako da upam, da bo naslednjo tekma že boljša. Nekako mogoče ni sreče s tem vremenom, na zadnji tekmi dež, pa težki pogoji, danes pa mogoče malo prevroče. Jaz gleda, da nam odgovarja bolj dež, tako da... Ampak bomo že, smo rekli, da imeli smo par močnih treningov, zdaj pretekmo, tako da delamo naprej, imamo še en teden do turnirja in mislim, da bo na turnirju pravi. Kateri so bili mogoče tisti aspekti igre, s katerimi ste zadovoljni in kateri tisti, ki jih bo treba še popraviti? Pa vsake linije nekaj manjka, ampak pravim, da so fanti danes malo bolj zmatrano delovali, ampak bo v naslednjih tekmah bo že boljše veliko. Je pa verjetno, če je koga za pohvaliti, je to vašega vratarja, rešil je kar nekaj dejansko 100% priložnosti Olimpije. In prvi in drugi polčas sta vratarja dobro branila, tako da lahko bi bil še večji rezultat za Olimpijo, tako da čestitke Olimpiji pa so srečo. Je pa verjetno zanimivo, da ste, če ste v prvem delu prvega polčasa, videli smo sodnike razdelili oba polčasa na polovico, igrali še nekoliko, mogoče slabše, je bil tisti drugi del boljši. Zakaj? Dejansko zakaj je do tega prišlo? Pa moramo vedeti, prvo po menjavah so igralci, ki imajo malo manj izkušen, niti eni niso niti igrali v prvi ligi, to so igralci druge, trete lige. Moraš dati všem možnost, tako da po se pozna očitna razlika, tako da je to, pa smo tudi padali in to je to. Eurogol. Eurogol Rujketa, ja, čestitke. Mogoče še kaj nas čaka, ta teden še ena prijateljska tekma, potem pa ta Spins turnir. Ja, v ponedeljek imamo nov ciklus, se začne treningi, v sredo bomo imeli zadnjo tekmo proti romunskemu prvoligašu, pa v petek zjutraj gremo na turnir in to je to. Verjetno prodati čim več igralcev, to bo glavni cilj. To je pa od njih vse odvisen. Mislim, da morajo oni biti najbolj motivirani sami, tako da
mi smo tukaj, da jim pomagamo, support, ampak sami igralci morajo biti napaljeni za tekmo. Zmaga pot, pravi druga prijateljska tekma v temle sklopu, kako ste zadovoljni s predstavo vaših varovancev? Zelo sem zadovoljen, glede na to, da je ekipa Spins zelo kvalitetna ekipa, tako da lahko samo čestitam pa svojim fantom, ker so danes pokazali karakter in zelo sem zadovoljen. Trener nasprotne ekipe je dejal, da vremenski pogoji niso bili najlažji, verjetno enako za vaše fante. Isto je bilo za naše fante, kot kar za njih, tako da enako za obe dve ekipi. Bi bil pa rezultat mogoče lahko tudi višji, tudi njihov vratar je branil precej dejansko teh 100-odstotnih priložnosti. Ja, mi smo dobro odigrali tekmo, če bi zadel vse te priložnosti, bi bilo lahko rezultat višji, samo tudi tako je v redu. Mogoče v kakšni fazi priprav ste, so noge težke trenutno, na čem se dela? Seveda so težke noge, ne? Treningi so močni, dvakrat na dan treniramo, tako da so težke noge. Kakšen je program za naprej? Treningi za naprej, 19. julij, prva prvenstvena tekma, pa bomo videli, kako bo.